No, gremo na zadnjo, zadnjo točko, predvideno v programu. E, zato vabim Erika Masten, da da omeje sedaj, da je agricultura, kmetijstvo, 4.0, 4.0. Prosim, Erik. Ja, lepo pozdravljeno, da je tudi v mojem imenu. Na um, trenutek zdaj bomo predstavili, da ja, so že. Pripravlja moja predstavitev. Uh, upam, da jo tudi vidite. Uh, Bomo malo pohitel, ker smo um, malenkost v zamudi z, našim, z našimo, našo predstavitvijo. Uh, in sicer uh, mene, oziroma vam uh, bom poskušal danes večer predstaviti, zelo na kratko. Kateri so, uh, so možnosti, ki se odpirajo v letošnjem letu, kar se tiče razpisov, s posebnim poudarkom na Kmetijstvo 4.0, oziroma ta uh, argument, ki ga poznamo kot Agrikultura, kot UNG-0. Um, zelo na kratko, uh, en prikaz trenutnih reku, možnosti in trenutnih razpisov, ki so ali ki bodo na razpolago. Kmetije v tem obdobju, gremo seveda v podpore COVID-a, to se pravi, vse tiste podpore, ki smo jih že spoznali v prejšnjem letu in ki nekako pričakujemo, da bodo potrvjene, oziroma obnovljene tudi, tudi za letošnje leto, zdaj v kakšnem znesku in v kakšnih možnostih bomo morali še en trenutek počakati, pa in vse. Seveda nas, nas skrbi podpora glede osmice, ki ste lahko že zasledili tudi na um, medijih. Smo kot Mlika zveza pozvali na deželi, da bi osmice bile deležne podobnim reku, finančnim sredstvam in podporam, ki, so, ki do danes so bile namenjene predvsem tovišničnim kmetijam in, in, ostalim, in ostalim dejavnostim. Odpira se obdobje zelo zanimivih razpisov na Lasu Kras. Tu bomo v kratkem imeli tri razpise. Predvsem zanimive za kmetije bodo bo sta dva razpise za strojno opremo na kmetiji, kjer se bo lahko zaposlilo do 60 odstotkov izpelka za nakup novih strojev. In um, ponovitev dejansko razpisa za obnovitev zapuščenih zemljišč, razpis, ki je bil že objavljen na strani Laska Kras. V e, prejšnjem obdobju, oziroma včasih, mislim, je dve leti nazaj, bodo ponovili in to se pravi razpis, ki, e, s katerim lahko koristimo do 50 odstotkov prispevka za obnovo in pripravo zemljišča. E, tretji razpis je turistične poti oziroma turistična promocija, pa to ne toliko za kmetije, ampak predvsem za juse in za občine. Iz podatkov in iz informacij, ki jih imamo, se zdaj znina, da bodo v kratkem, in računamo na prihodni mesec, malo več meseca, objavljeni najprej vas pis za stojno, in opremo, in vas pis za toj istični poti, malo kasneje, potem pa še vas pis za obnovitev zemljišč. Otecijski sklad je že predstavil zelo obširno. Mikel je pojam, zato ga ne bom obnovil, vam samo da v vedno eno novost, eno informacija, ki kroži v teh dneh na deželi, in sicer, da bodo v letošnjem letu dali možnost nakupa preko avtocijnskega sklada, to se pravi preko, en, preko posojila, avtocijnskega sklada, tudi uabljene upreme. S tem, da prej je prej Mikelajen nekako samo omenil, da se zdaj zelo zaplete, da imamo več, več informacij o tem, tem, da bi lahko potem se en del oblogov, praktično držela jih brisala in se bi ta, reka, to posojilo prek avtoceskega sklada dejansko spremenilo v eno podpolo. Ki naj bi dosegla do 40 odstotkov. Zelo zanimiv razpis, ampak, dokler nimamo v okah rekel, več informacij, nimamo, kaj vam posredovati. Glede PPP, kot veste, je obdobje, nekako, ki se zaključuje, obdobje poglavja razvoja podeželja, italijansko pisemne. 2014-2020, na evropskem nivoju se pripravljajo razpisi, oziroma razpisi poglav skupne kmetijske politike za novo obdobje 2021-2027, 20, 20. tako da glede PVP-ja bo bolj malo razpisov v letošnjem letu, seveda se ponavljajo tisti standardni, kot je razpis za mlade kmete, 6-1-1, za tiste, ki ga poznate, na katerem je možnost pripraviti prošnje do konca junija. Uh, In se je potrdil uh, opostitev prispevka za mlade kmete, ki se prvič upišajo v letošnjem letu, to se pravi, tisti, ki bodo se prvič upisali na Ims, bodo opoščeni uh, tri leta uh, plačevanja uh, določenega določene, um, odstotka davke. Uh, istočasno, uh, še vedno nekako velja prekinitev plačevanja prvega obroka, tisti, ki je bil uh, na, na, na termin 16. januarja, podaljšan na 16. februar, in trenutno je še vedno podaljšan, ne vemo dokdaj, ker im smemo zopet uh, nekako ob, um, pripraviti nove izračune. Glede prvega bloka plačevanja tega, tega zavoda. In potem na koncu, in mislim, da je predmet današnje predstavitev, kmetijstvo 4.2, zelo, zanimiv, zelo zanimiva, zelo zanimiva, da božnost, kajti za razliko od prejšnjih, ki sem jih nakazal, kmetijstvo 4.2. Ne poteka preko razpisa, ampak je ena, ena, ena možnost, ki gre v obliki kredita od imposta, to se pravi: davčna olajšava ali davčni dober pis, ampak vse kako dejansko gre za eno podporo. Zelo na kratko, nekaj zakonskih um, um, virov. Slovemsko: Pravoje se vodi eh, ne v kmetijstvu, se vodi za industrijo, s tem, da v eh, Pravočem zakonu za leto 2020 in kasneje, ki eh, je novost, ki je nekako še bolj olajšala zadevo glede kmetijstva, Pravočki zakon za 2021 je nekako dal možnost, da koristijo za. To bo neko olajšalo, tudi kmetijstvo, kot tiste, kot nečijska podjetja. Poznamo to zadevo kot Agricultura, kot je Quadrupunt, zelo, nekje se navaja tudi Tanzijo, kot je Quadrupunt, zelo, ampak govorimo o bistvu istih zadevah. Kdo lahko koristi, kot je novost, glede zadnjih dveh proračunskih zakonov, je ta, da se nekako ta stvar odprla. Na kmetijstvo Prej je bilo možno koristiti samo tistim podjetjem, ki so nekako imeli dohodke, iz, ki izhajajo iz bilanc. Vemo, da kmetijstvo je ta specifika drugačna. To se pravi, da se dohodke plačuje na podlagi, da se davke plačuje na podlagi katastarskih dohodkov. Je, da je ta možnost dala vsem, in to torej ve, danes lahko koristijo omenjeno sredstvo, tudi kmetije, ki nekako izračunavajo dohodek, oziroma so obdavčene na povšalen način, in torej vse tiste rekel, fiskalne režime, ki jih v kmetijstvu poznamo. Kdaj? In kaj. E, torej, govorimo o strojih in opremi. Če pa vidite, tukaj sem dal eno, eno zvezdico, in potem se bomo na, na to zadevo pobrnili. E, govorimo o novih strojih e, in govorimo o nakupih, ki so bili narejeni od 16. novembra lani in, e, do 31. decembra 2022. Torej, časa je precej. Tem, da, tukaj bi lahko tudi jaz dodal še eno zvezdico, ker bomo videli, da so določene razlike, če nakup odpravimo letos ali pa v prihodnjem letu. Oziroma, vidite, že je predvidena tudi ena podaljšanje, v smislu, da se bo lahko zadeve tudi nakupovalo dalje do 30. junija 2023, s tem, da nekako smo nakup oziroma pogodbo podpisali do konca leta 2022. In uh, izplačali uh, en del, oziroma 20 odstotkov uh, stroška. Če se uh, vrnem torej na, prvo, na prvi del, to se pravi, na katere, na katere uh, sredstva, oziroma na katere uh, reku, um, stroje lahko nabavimo, seveda, govorimo o strojih, ampak zelo na hitro vam povem, Da, ta podpora, ta davčna vlajšava dejansko se vodi tudi za druge, kako reko, nakupe. Danes se bomo sredotočili samo na štiri pika nič, oziroma na stroje, ki imajo določeno tehnologijo, za katere so seveda najbolj zanimivi tudi prispevki oziroma podpore, kar se tiče višine podpor. Ampak, vam omenjam tudi, da seveda obstajajo, um, oziroma, isti instrument, ki se ga lahko uporabi, tudi za nakup uh, benev, materiala, oziroma nepredmetnih sredstev, kot je softver, ali podobno. Um, lahko koristimo uh, isto podporo tudi pri nakupu strojev in opreme, ki nima rekel, tehnoloških uh, novosti. Čeprav imamo nižjo stopnjo podpore, in 10 deset od sto, ampak v, v informacijo vam povem, da zadeva lahko se koristi tudi za laboroagilje, to se pravi za stroške pri neku, opremi za delo od doma, ali pa ostale neubnetna sredstva. Tukaj boste videli, se ponovno povemo, da obstaja podpora 50%, eh, na kupa ali 40%, ampak se bomo potem vrnili, glede, glede eh, teh odstotkov. Med tisto štiri pikanjič smo rekli, eh, koliko je 50%, 100, če govorimo o strojih in opremi, ki so dejansko opremljene s to tehnologijo. In seveda za investicije do 2,5 milijona, jaz tu upam, da tukaj več ali manj, mislim, da si pričakujem, da bojo večina naših položaj v okviru te, te, tega denarja, si želim nekako, da bo kdo morda imel možnost investirati tudi več, ampak. Ampak ne verjamem. Če stroji oziroma naprava ni opremena, vse te tehnologije, štiri, pika nič, ostaja še vedno možnost koriščenja deset od sto iste, istega kredita oziroma iste olejšave. Seveda se postavlja sedaj vprašanje, kakšna naj bo ta tehnologija. Ne? Danes. Ne bom se v posebno šel v specifiko te tehnologije, ker praktično je nekako, boje, argument stokovnjakov. Že sami proizvajalci se trenutno opremljajo. Če kdo je bil na, na recimo na kateri trgovini ali je imel kontakte z proizvajalci, so že sami, ki nekako se začnejo. Sami, tudi oni, nekako, eno potrdila, da stroj ima to tehnologijo, v služočku, da njima, se je zadeva še nekako razvijala. Um, uh, ampak, bom nakazal, zelo na kratko, kateri bi, rekel, bi lahko bili določeni, določene tehnologije, ampak potem uh, zadevo bo treba za res se poglobiti vašim, rekel, z, z vašim. Sodeloval sem, oziroma s tistim, ki se bo potem um, na domenju, pri uh, nakupu uh, strojev. Nahm. Uh, normativa je precej zapletena, uh, zato ne bom se, se spuščal v specifiko. Vam bi hotel samo uh, pocrtati dve uh, zadevi, odnosno um, pojem. Interkonesone, to se pravi sistem, ki mora biti na, um, reku, na, ti, na teh strojih. Mora biti en sistem, ki uh, dopušča, oziroma omogoča, eno povezovanje, oziroma povezavo uh, z zunanjostjo, uh, ki je lahko, da je ena tehnologija, ki je znotraj vašega, vašega podjetja, in tudi en automatizem. To reku, so tiste dve stvari, najbolj. Pomembne v tem prikazu, v tem prikazu navdušenju, vam že podčrtam eno zadevo, ki jo včasih in na ostalih, mojem, povedi, predstavitvah, glede Kmetijstva štiri pika, nič po načrtih ne podčrtajajo in je prav ta zadnji točka, to zadnja točka. Ker se zahteva, da podjetje ima vse urejeno, kar se tiče uh, varstva pri delu na kmetiji. Seveda, nominativa velja, vse kako, ampak je prav, da podčrtamo, da se zahteva od kmetije, da ima urejene papirje, kar se tiče uh, varno, varstva pri delu. Ja, um, kot primer, se omejim to, kar samo na. Rekel, na univerzum na, na, na traktove, mislim, da to sem to zasledil, ker na enem spletni strani od enega od proizvajalcev, ker zagotavlja dejansko, da tehnologija ščiti. Če je, je prisotna na, na traktorju, s tem, da ima eno, en sistem povezave in prenosa podatkov. Po drugi strani ima, kot smo govorili, en sistem um, avtomatizacije, oziroma le-govori o nečem, avtomatiko, ki se tiče um, volante, oziroma vožnje. In kot sem vam povedal, avtomacijske in interkonesijske, dva pojmov, ki se bojo potem tudi ponavljati. Uh, ker zadeva torej tega. Seveda je jasno, vsem, da rekel, pojem tehnologije 4.0 ni vedno enostaven. Tako da je naš svet, ki jo mi svetujemo, dejansko, da ko bo prišlo do nakupov in podobno, da se, do, da se obrnete do stokovnjakov, ki vam lahko. Nekako potrdijo, da zadeve odgovarjajo, tudi zato, ker v tem slučaju, um, kot trojka, seveda, bojo zadeve se lahko zakomplicirale. Popotnik, um, kot sem povedal, um, paziti, ker treba imeti urejene zadeve, in tukaj omenjamo tudi: Ne samo neku, uh, varstvo, ampak tudi um, plačila. Kar zadeva uh, imsa, uh, tisti, ki se ubadajo bolj s prispevki, vemo, uh, kaj pomeni obrazec zdor in to se pravi, brez tega ne bo šlo. Kako um, lahko koristimo rekel, ta uh, odstotek, oziroma to podporo, ki nam jo, nudijo, uh, ozima, ki nam jo nudi kmetijstvo 4.0? Torej, ta, ta znesek lahko koristimo največ v treh letnih zneskih, v treh obrokih, v treh letih, to se pravi. Ne. Na primer, okupimo en traktor od vem, 60 tisoč evrov, imamo dejansko pravico do 50 odstotkov olajšave, to se pravi 30 tisoč evrov. Teh 30.000 evrov jih lahko porazdelimo v um, enakem znesku v treh letih, to se pravi 10.000 evrov na leto. Kaj lahko plačamo dejansko, vzima, kako lahko koristimo te, to, to, ta znesek? To lahko koristimo z davkom na prihodkih in poslešuje od tega, lahko koristimo z plačevanjem uh, IV, to se pravi DVV. -ja. Lahko koristimo kot, in pa so substitutive, oziroma nadomestne, ukodavke. Lahko koristimo tudi za carne in imo, to se pravi m, obdavčevanje na, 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 na hišah, oziroma, na, kar se tiče tudi e, smeti. Seveda, e, lahko koristimo za plačevanje e, prispevku za socialno varnost SIMS. In tudi INAEJ. To se pravi, da imamo kar neki, kako reko, možnosti, kako potem koristiti te vse te. Vsote. Zelo na kratko pregled na to, kaj smo si do zdaj povedali. To se pravi, če gremo v nakup stroja, ki je, tukaj piše: Legato A, to se pravi, stroj, ki ima tehnologijo. V four pika nič, lahko koristimo. Eno podporo do 50 odstotkov, če kupimo stroj od 16. novembra do 31. decembra letos, pozor se ta prispeve, oziroma ta podpora zmanjša na 40 odstotkov, če gremo v prihodnje leto, govorimo, kot smo rekli, do 2,5 milijona, tri leta, za to, da potem nekako koristimo tisto, tisto kdaj lahko koristimo, od 1. Januarja. Leta, ko poteka interkonesijone, to se pravi, da mi bomo mogli dokazati, kdaj ta tehnologija na našem stoju je dejansko postala tudi uh, operativna, kdaj imamo nekako to povezanost podatkov, oziroma stvoja z eno bazo. Uh, seveda se ti um, odstotki minšajo, če imamo vrednosti večje. Vas spominjam, da. Ta uh, podpora se je odvila v industriji, to se pravi, tudi so, mojem, kako uh, velike, da so prirojeni temu. V slučaju, da um, tehnologije ni, pademo v Beni generali, oziroma Stoming ali Generici, in lahko koristimo samo deset 10 od sto letos, šest od sto, če kupimo uh, prihodnje leto, seveda. Lega ne imamo na to, da imamo tehnologijo, ne obstaja pojem, pojem povezanosti, to se pravi interkonesijone, in lahko koristimo že v letu, ko nekako nabavimo stroj. Ne? E, Trije, bom rekel, tri obveznosti, na katere je treba biti pozorni. E, obveznosti bistvene, to se pravi, da imajo biti sostanci. In tukaj spadajo, seveda, fakture. Na fakture je treba napisati eno reku, en določeno um, uh, večituro, da spadajo v, uh, da se koristimo ta kredit od imposta. Uh, druga obveznost je nekako vezana na postopek. In tle dejansko je potrebna ena rekel, tehnična izjava, se strani, določena strokovnjaka. In zato, sem, kot smo rekli, je dobro, da se pri, tem, pri teh zadevah nekako poslužujemo enega strokovnjaka, enega inženirja, če ne že enega podjetja, ki se s tem ukvarja. Tehnična izjava, ki nekako bo baza za to, da mi lahko te stvari loistimo, in v primeru, tudi mojbitnih kontrol, da smo nekako zagotovljeni, da ne pride do težav. In potem še zadnja obveznost, ki jo agencija, oziroma tudi Ministrstvo za gospodarski razvoj, mize. Omenja to kot neko statistično obveznost, oziroma to, da pošljemo en obrazec na ministrstvo, s katerim javimo, da koristimo ta, to podporo. Je malo smešno, zato, ker ne verjamem, da ta zadeva je statistična, ampak verjamem bolj, da je to, da potem oni imajo možnost imeti se z nami, kje in kako to stvarjo, potem tudi pregledovati. Pozor, govorimo o ministrstvu za gospodarski razvoj oziroma govorimo o davčni olajšavi, to se pravi, da kontrole ne bodo potekale kot recimo za PVP ali podobne razpise s strani države, ampak bojo potekale s strani finančne straže. Uh, Eno informacijo vam dodam, ki je po moje bistvena, ampak dejte v sami premir, če uh, za rese vzplač ali ne. Za nakupe pod 300 tisoč evrov, uh, tista tehnična izjava, da stroj ima vse rekvizite, lahko, uh, lahko jo dejansko, lastnik podjetja, postavi kot uh, deklaracijo, samo izjavo. Zabavno je, da lahko amet sam izjavi, da stroj odgovarja, eh, odgovarja tej tehnologiji. Vam povem vam, ampak bo treba zelo res resno pojasniti, če se bo splačalo delati sami, zato ker potem vstučajo kontrol, lahko eh, velike težave. Razmeroma. Eno vprašanje, ki se vedno, oziroma v zadnjem času, zelo pojavlja, glede. Pa, bom rekel, združljivosti prispevka, a to je samo tako, kot je to, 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 Ta podpora dejansko predstavlja kot združljiva z vsemi ostalimi podporami. To se pravi, ko jestemo, recimo, PVP, PSR za nakup stroja, kjer lahko dobim 60 odstotkov, dodam še to davčno olajšavo, torej lahko imam 100 odstotkov, da imamo podporo za nakup tistega stroja. Pred časom je ena od držav, V Italiji postavila eno prošnjo oziroma eno, eno zahtevo za, um, um, za to, da se je ta stvar razčistila na Evropsko komisijo, ki so odgovorili, da je seveda podpora združljiva z ostalimi, ampak samo do rekel, odstotka, ki ga predvideva PVP za isti nakup, za isto investicijo. Se pravi, če imamo PVP, ki predvideva, da je 60 odstotkov uh, podpore za nakup traktorja, bomo lahko uh, izkoristili rotacijski uh, uh, sklad, ki ima en, en, en odstotek pri, pri tem nakupu, bomo lahko izkoristili en, en drugi način podpore, recimo do. Deset 10 odstotkov bomo dodali, lahko še 40, oziroma 50 odstotkov, glede, glede tega davčnega, ali rečemo, tečajno ali šele šele, do maksimalno 60 10 odstotkov. Sicer vam povem, takoj, da se pripravlja že sestavničaj države in tudi do določenih držav, in tudi do neke druge, in še nekatere druge, še, eno, še ena zahteva na evropsko. Zato, da nekako se povrnemo na tisto interpretacijo prvotno, in to se pravi, da bi bil ta, eh, ta način, oziroma ta podpora, eh, združljiva z ostalimi. Kar se seveda eh, odpre veliko možnosti, eh, ne nazadnje tiste, ki sem vam popravil prej, glede Laika Krast, ki bo v kratkem objavil razpis za stroje. In nekako bi lahko bil ta način eh, podpore nekako še toliko bolj zanimiv. Bomo videli, kaj, eh, kaj, bojo, kaj bojo odgovorili. Zelo na hito, še eh, previevimo, oziroma še en kratek pregled vsega, kar smo si povedali. Kovak za kavakom, torej kaj bomo poslušali, kaj je treba biti pozorni. Na začetku, seveda, kot ste slišali, glede na to, kako lahko nekako koristimo tiste zneske, je najpomembnejše, da se preveri zmogljivost kmetije. To se plavi. Če imamo kmetijo, ki je recimo izonerala, ti ti nekako nimajo dejansko ne DDV, -ja, ne, ne davkov, možno niti ne upisani. Omoči, um, tudi ne upisani v INPS, ne imajo kako koristiti, ne teiskov. To se pravi, da treba prvo analizo narediti, glede na koliko uh, ima zmogljivosti uh, določena kmetija. Uh, Potem, uh, seveda, uh, preučiti, ne, če zadeva se splača, ne, kosti in benefiči. Stvari, ki sem vam tudi že počrtal. Pažmo, ker teba biti, tudi, da uh, se tiče zakona, oziroma pravil v, uh, v zvezi z varnostjo pri delu, zakon iz 81.68, XXVI. Za tiste, ki ga poznajo, bolj uh, od večletja. Kot smo povedali, plačila, oziroma vse, kar spada, v Deng. Preveriti, kako se lahko ti, rekel, te podpore združijo z ostalimi, in tukaj bo ostala trenutno še odprta ta zadeva, če je združljiv, ne glede na maksimalno možnost prispevka, ki ga nudi PVP. In potem na zadnje, in ni banalno, seveda, um, pripraviti vse papirje in jih držati, tako kot predvedeva zakon. Tudi tukaj dodam še eno informacijo, tudi sama ta interkonesijnost, to se pravi ta povezanost z sistemi in, in tehnologijami, mora imeti eno točko, na primer, da je ta črn, in tudi tukaj bo treba biti pozorni. Zato je eh, pri tem je zelo pomembno, da nekako eh, z, eh, za tiste, ki bodo smatrali in bodo se odločili za koristiti ta prispevek oziroma to podporo. Da se zadeve pripravijo, kot je treba. Vam povem, da Knižni zvezo trenutno je v stiku z enim podjetjem, ki se s to stvarjo ukvarja, da bo rekel, profesionalno. Bomo, po svetu, verjetno za tiste, ki bojo hoteli sklenili tudi en, eno konvencijo in sodelovanje z njimi, o tem kaj več v prihodnih dneh, tednih, oziroma v prihodnem mesecu, in seveda ostajamo na razpolago. Za vsakašno vprašanje in za vsakašno dvome, tisto, kar trenutno nam je znano, seveda, da določene stvari nam bomo težko odgovarjali, tudi zato, ker niso še posebno jasne. Odmerek vodi. E, zdaj e, smo je, tudi tukaj, da je nekaj vprašanj prišlo, zdaj smo se malo, smo šli malo. Programo, mislim, da znaš, recimo, če lahko ti še zelo, na hitro postavim. Mogoče, ali ja, klepem na to, da ja, se lahko zelo, zelo, zelo hitro, e, pišejo, kaj, kaj se zgodi, če kredita ni mogoče v celoti izkoristiti v roku treh let. Ja, glede tega, agencija je že nekako začela odgovarjati, tisti je, oziroma tisti je, minimalno skoriščenja. To se pravi, da že po naravi ta, davčni, ta davčno olajšava lahko jo koristimo v več letih. Tudi v slučaju, da recimo eno leto ne uspemo koristi celotnega znesk, kako smo govorili pred, ne znam, 10 tisoč evrov letno. Prvo leto lahko koristi samo 8, lahko prenesem tisti 2 tisoč na naslednje leto. Isto po treh letih lahko nekako zadevo lahko še podaljšam. Okay. Okay, hvala. In zadnje, pa, eh, kaj lahko naredim, če na faktuuri ne piše nič o kreditu, če v tem primeru sem izgubil prispevek? Okay, ja, to je v slogu. Mogoče za tiste, ki so že nakupili v tem pojmem obdobju določen stroj, oziroma eh, mehanizacijo. V tem slučaju tudi je tudi prišlo do ene interpretacije, oziroma možnosti, da se faktura nekako dopolni. Zatem, da se postavi en napis na samo fakturo, če je, seveda, papirnata, glede na to, da imamo elektronske, lahko to storimo tudi na sami fakturo, ali pa se elektronsko dodajno dopolnilo. Tudi to je mogoče. V redu. Voilà. Je še nekaj vprašanj, ali pa mislim, da je že čas. Da... Zamljučimo. Ja, tudi eno bomo dodali po e-mailu, oziroma bomo odgovorili, posebno, na kanal. U redu, ja. Zato smo prišli do tega, kot smo tudi sedaj rekli, na razpolago na kontaktih, na e-mailih, telefonih, ki smo jih že prej vam prikazali in na, logično, na kontaktih, ki jih dobite, lahko na naših spletnih straneh, in tudi direktno z referenti, kar se tiče ZKB. Ki so v vsaki poslovalnici. Se zahvaljujem vsem v imenu ZKB Trž Gorica in Kmečke zveze, in vsem možim lep večer, in da se čim prej zopet vidimo. Hvala, lep večer.